Počivati v Gospodu, ostati z Jezusom in Marijo, biti je preroški glas. Gre za tri poudarke, o katerih je papež Frančišek spregovoril na srečanju z družinami. Potekalo je v manilski športni dvorani, ki sprejme 20 tisoč oseb. Ogromna množica Filipincev je svetega očeta pozdravljala že na 6-kilometrski poti do tja. Po molitvenem in glasbenem programu, ki so ga bogatila tudi pričevanja, je sveti oče zbranim filipinskim družinam ponudil nekaj istočnic za premišljevanje. Na začetku je spregovoril o sanjanju v družini. Mama in oče 9 mesecev sanjata o otroku, ki se bo rodil, o tem, kakšen bo. Ni mogoče imeti družine brez teh sanj, poudaril papež. Vernike pa povabil, naj se vsak večer vprašajo, ali sanjajo o svojih otrocih, ljubezni, zakonca, starših, družini. Zelo je pomembno sanjati v družini. Prosim, ne izgubite tega, da bi sanjali na ta način. Je družine spodbudil papež in nadaljeval, prihodnost človeštva prihaja po družini, zatorej varujte svoje družine. In Filipincem položil na srce, naj v družinah vidijo največji zaklad svojega naroda, naj jih vedno hranijo z molitvijo in milostjo zakramentov. Bodite zgledi ljubezni, odpuščanja in pozornosti. Bodite svetišče spoštovanja do življenja s tem, da razglašate svetost vsakega človeškega življenja od spočetja do naravne smrti. Ob sklepu pa filipinske vernike zaprosil, naj se še posebej v tem letu revnih, ki poteka v cerkvi na Filipinih, zanimajo za tiste, ki nimajo svoje družine, predvsem za ostarele in sirote otroke.